To se tekmovalce, tudi njihove mentorje. Nekako smo veseli, da ste se odzvali na to naše organizacijo tega tekmovanja. Jaz vem, da je za vami in za mentorji ogromno dela, da ste prišli do te stopnje. Verjetno, srčno pravzaprav upam, da s tem se ne bo zaključilo vaše delo v okviru teh robotov in pa podobnih stvari. Torej, kaj bi vam rekel? Rekel bi vam to, vsem tekmovalcem, prišli ste tekmovati, predvsem mislim, da je dobro, da ste pokazali dobro voljo, da vladate te stvari. Zdaj, če bo dobro rezultat, še toliko boljše, če pač ne bo najboljši rezultat, toliko tako dobro. Tukaj nas je 23 tekmovalcev, tako pomeni, da vsi, tudi če bi bili zelo dobri, da tekmovalci vsi ne bi mogli biti. Ampak vseeno se pravim, jaz upam, da boste uspeli, predvsem pa, da se boste fajn imeli in da boste videli, kako te stvari grejo, da lahko malo primerjate med sabo, kako te stvari vaše rade.
še malo, še vse ok. Drugo mesto je zasedel Klemen Knez iz osnovne šole Gorica Štruge. Hvala, to še. In prvo mesto pripada tudi Luki Tarzvariso iz osnovne šole Gorica Štruge. Poleg tega bi pa dal še pohvali Adrijanu Jesenku in pa Danijo Zatožo. Zdaj vedi, izhaja tole. Tretje mesto v sebo David Gorjuk, osnovna šola Štruge. Na drugem mestu je Tine Bajc. Najboljši čas je pa dosegel Jure Bovson v osnovne šole Cvetno.